Pri pokušanju in ocenjevanju vina je še kako pomembna izbira primernega kozarca. Kozarec za ocenjevanje vina mora biti pecljat, ustrezno oblikovan in izdelan iz tankega gladkega stekla, kajti pri ocenjevanju vina ocenjujemo 5 osnovnih parametrov. In tisto prvi parameter, ki ga ocenjujemo pri vinu, je seveda videz vina. Znotraj videza ocenimo bistrost in pa barvo, zato mora biti kozarec iz tankega in gladkega stekla. Seveda, preden pa zaznamo cvetico vina, mi kozarec tudi zavrtimo in ob vrtenju opazujemo tudi tekočnost, gostoto oziroma ekstraktnost vina. In ob vrtenju kozarca sprostimo lahko hlapne aromatične snovi, zato je kozarec oblikovan tako, da je od spodaj razširen in proti vrhu zožen, da se ta cvetica in buke lepo zadrži. In tisto prva zaznava vonja je seveda direktno skozi nosnice, potem pa sledi tisti težko pričakovan trenutek, ko mi naredimo požirek vina. Zaradi dviga temperature v ustih se segreje temperatura vinu in s tem zaznamo tudi aromo, poleg tega pa tudi vse okuse vina, bogatost, jedrnatost in pa seveda harmoničnost med vsemi sestavinami. In pomembna je tudi izdelava kozarca, torej kakovost, da je dovolj tanek, kajti tisto prvo srečanje z ustnicami je zelo pomembno in še kako vpliva na celotno zaznavo okusa in harmonije vina.